Prav lepo pozdravljeni. Po anketah v Hrastniku in Trbovljah smo se tudi Zagorjani pogovarjali o tem, kakšno je bilo preteklo leto in kaj pričakujejo od novega. Prebivalci Zagorja so bili bolj zadržani od prejšnjih anketirancev, predvsem ženske. Anketa je potekala v sredo na pravoslavno novo leto, vendar je praznično vzdušje popolnoma izginilo. Sicer je pa najbolje, da kar sami prisluhnete, kaj so nam povedali. Kaj pa vi mislite, kako se je letošnje leto pričelo? Jo, dobro, mislim, uspešno, no. Kako pa razmišljate o preteklem letu? Vas je kaj razjezilo, razveselilo? Jo, tako, mislim, ni bilo kaj posebnega. Ne vem, mislim, politika me tukaj ne zanima, dejstva, vajte, pa to, pa take stvari. Bolj pričakujemo, kdaj bo pezion gorša, ti prav račun. Ja, za letos nekaj obljubljajo. Ja, nekaj obljubljajo, ja, nekaj februarja, če bo, ne. Torej, lahko pričakujemo, da bo letos bolje? Ja, upamo, da bo, ne. Kaj pa vi in vaše osebne želje? No, ne vem. Da bomo zdrav pa. Tako ne prej, ne. Pa malo pezion. Ja, bo aj peziona, pa da bi še žena dobila šeht. Zdaj je bila na javnih delih, ne. Zdaj pa čaka, če bo taj denar od vlade, da bo spet dobila, ki je v šoli bila, ne. No, upamo, da bo. Ja, upamo, da bo, ne. Če čaka preko tiste javne deli Zagorja, ne. Kaj vi osebno pričakujete? Ja, boljš, da bo boljše plače, boljše zaposlitve. To. Pa se vam je kaj lepega lani zgodilo? Zaenkrat ja, no. Nekaj služb, nekaj tazga. Potem vam pa želimo, da bo res bolje. Hvala lepa. Nič posebej slabega, povprečno. Kaj pa pričakujete od novega? Jaz sem tak zmeren optimist. Torej nekaj tazga. Napol optimističnega. No. Ja. V novom leti se želim, mislim, več služb za mlade, da bojo, mislim, saj lahko se sebe zaživeli. Pa zdravijo vsem skupno. Pa za vas osebno? Ja, tudi jaz si želim vse to, mislim, da bi lahko živeli tako, kot je treba, kot ljudje. Od začetka leta 2015 si morajo lastniki novogradenj in lastniki nepremičnin, ki le te prodajajo ali dajajo najem za več kot 12 mesecev, priskrbeti energetsko izkaznico. Slednja vsebuje podatke o energetski učinkovitosti stavbe in priporočila za njeno povečanje. Veljavnost izkaznice je 10 let, najvišje cene pa je določila vlada. Za povprečno veliko stanovanje cena izdelave izkaznice ne sme presegati 0,99 evra na kvadratni meter. Cena za stavbe, ki imajo uporabno površino do 220 kvadratnih metrov, je lahko največ 170 evrov, za stavbe z več kot 220 kvadratnimi metri pa največ 0,89 evra na kvadratni meter. Cena energetske izkaznice za večstanovanske stavbe je odvisna od števila stanovanj. Izkaznica pa se lahko izdela tudi za posamezno enoto. Za kršitve so predpisane globe v višini od 250 do 300 evrov za lastnike in od 1000 do 10 000 evrov za pravne osebe. O posledicah uvedbe nove ureditve smo povprašali tehničnega direktorja stanovanjskega podjetja Spekter Branka Arnška, ki nam je pojasnil, da se za njihove številne zasavske najemnike ne bo spremenilo praktično nič, bo pa uvedba energetskih izkaznic prinesla nekaj koristi, a tudi stroškov. Koliko energetskih izkaznic ste že naročili? V letošnjem letu smo naročili 14 izkaznic in sicer za potrebe oglaševanja stanovanj, ki jih prodajamo. Kaj to pomeni za vaše najemnike? No, v bodoče bomo pa naročili vseh 2200 energetskih izkaznic, kolikor imamo tudi stanovanj. Za najemnike pa praktično cenovno to ne bo pomenilo nič. Kakšni so roki glede izdelave energetskih izkaznic? Roka sta dva. In sicer za samo oglaševanje prodaje ali najema je bil 1. januar rok začetka. Drugi datum je pa 24. februar, ko rabimo za vse najeme na eno leto in za prodaje energetske izkaznice. Že imate približno oceno, koliko bo podjetje Spekter, koliko bo izdelava energetskih izkaznic podjetje Spekter stala? Računamo, da nas bo stala izdelava energetskih izkaznicah po zdajšnjem pravilniku med 400 in 500 tisoč evri. Kaj to pomeni za poslovanje podjetja na letni ravni?
Poskušali bomo izdelati oziroma naročiti te izkaznice v 3 do 4 letih, tako da ne bo bistveno okrnjeno poslovanje podjetja. Se vam zdi ukrep uvedbe energetskih izkaznic smotren, kje vidite prednosti, pa mogoče kakšna slabost? Slabost je, da je to pač za nas kot velikega lastnika nepremičnin je kar strošek velik. Prednosti so pa prav gotovo, da so, predvsem, če so energetske izkaznice izdelane kakovostno. Samo za konec, pri izdelavi energetskih izkaznic se boste opirali na lokalna podjetja. Ja, tako je. Mislim, da je 6 ali 7 izdajateljev energetskih izkaznic v Trbovljah, Zagorju in Hrastniku in verjetno bomo tudi vse te lokalne izdelovalce vključili. Včasih, ko se velike zgodbe zasavskega gospodarstva žalostno zaključujejo, upanje na boljši jutri predstavljajo manjša podjetja, ki se vse bolj uveljavljajo na mednarodnem trgu. O nekaterih uspešnih smo poročali v prejšnji oddaji. Za trbovskim podjetjem Devesoft, ki poleg inovacij v programski opremi razvija tudi lastno inovativno aparaturno opremo, je uspešno leto, v katerem so za petino povečali svoje prihodke. Podjetje je izrazito usmerjeno v tujino in zaradi svojih inovacij in znanja postaja pomemben partner najprestižnejših znamk v različnih industrijah, kot sta na primer NASA in BMW. Devesoft iz razvojnega postaja vse bolj proizvodno podjetje. Širjenje palete izdelkov bo prineslo tudi povečanje števila zaposlenih, saj bodo potrebovali tudi kadre, ki nimajo ozko specifičnega znanja. V Trbovljah trenutno za Devesoft dela 42 ljudi. Podjetje ima svoje podružnice po vsem svetu, veliko rast pa v zadnjem obdobju beleži predvsem na azijskem in ameriškem trgu. Aktualni trenutek podjetja in načrte za prihodnost je za našo televizijo predstavil direktor Devesofta Andrej Orožen. Leto 2014 ste zaključili s približno petino višjimi prihodki kot leto 2013. Kako bi vi ocenili poslovanje podjetja Devesoft v lanskem letu? Ja, zdaj na to ugotovitev, če bi rekel, da smo slabo poslovali, bi rekel napačno. Seveda smo zadovoljni z našim poslovanjem. Rast je bila dokaj velika, seveda pa predvsem temu predpisujemo res predano delo ekipe, ki je vse bolj številčna, vse boljša in pa seveda tudi novim trgom in novim izdelkom, ki smo jih uspeli razviti v letu 2014. Torej bi lahko dejali, da iz razvojnega postajate vse bolj proizvodno podjetje? Ja, še vedno smo ponosni, da lahko rečemo, da več kot pol podjetja deluje na razvoju. To seveda nam daje eno strašno pozicijo pri naših kupcih, ker lahko želje uresničujemo dokaj hitro. Še vedno smo kljub temu, da nas je blizu 50, malo fleksibilno podjetje, kar se tiče, če pogledamo naše konkurente, tako da lahko še zmeri posebne želje uresničujemo in pa seveda na osnovi njih prihajamo do serijskih izdelkov, ki se nekako dograjujejo ali pa modularno gradijo, tako da tudi z vsako posebnostjo dodamo en kamenček mozaik celotne palete izdelkov. Ta preobrazba pa bo gotovo vplivala tudi na bodoče zaposlovanje. Seveda, za pričakovati je, da pri tako močni razvojni ekipi tudi dodajamo nove izdelke. Vsakič, ko dodajamo nove izdelke, dodajamo nekak nov del pri sami proizvodni. Poskušamo seveda ostajati povsem na področju merilne tehnike in graditi in razvijati izdelke, ki so namenjeni prav temu. Seveda pa bo skozi leta verjetno postala najmočnejši del firme, vsekakor proizvodno. Pred kratkim ste izdali, no mogoče pred kratkim ni pravi izraz, novo serijo merilnih inštrumentov Krypton. Kako ste zadovoljni z odzivom? Ja, Krypton je merilni inštrument, ki je nekako zasnovan strani dr. Jureta Kneza in je nekako predstavljal en velik prehod v filozofiji našega podjetja. Tudi naši tržniki so imeli kar nekaj problemov, ker gre to za en drugačen tip inštrumenta. Zaenkrat nam je uspelo dobaviti tisto, kar smo že pred koncem razvoja obljubili, da bomo uspeli narediti in pa neka mala naročila. Na koncu smo bili sami presenečeni, ko smo ob koncu leta ugotovili, da smo v tako kratkem času prodali več kot 1000 kanalov tega novega izdelka, kar je za nas bil kar majhen šok. Nekako radi rečemo, naše začeli nismo, ne?
pa že kar lep uspeh, tako da velike, velike obeti tudi nas, pač pričakujemo velik uspeh tudi na tem novem področju. Zdaj pred kratkim, tukaj pa ta izraz je ustrezen, ste se vrnili iz Hongkonga, kaj nam lahko poveste o tem? Ja, zdaj, glede na to, da smo toliko globalno podjetje, imamo zdaj tudi lastno podjetje že po vsem svetu in pa naše partnerje. V aprilu gostimo vse naše partnerje v Sloveniji, se pravi, imamo drugo merilno konferenco, pričakujemo preko 200 partnerjev in pa strank, eminentnih strank. Kar se tiče pa same komunikacije, pa seveda tudi ne moramo vedno pričakovati, da bojo naši partnerji si prihajali k nam, tudi mi moramo določene obiske narediti. Zdaj je obisk Hongkong, ki je bil namenjen analizi azijskega trga, se pravi predvsem kitajskega, kar ima nekako, kjer imamo nekako izhodišče z Levesoftom v Hongkongu, tako da ugotavljamo, da je nekako nominalno največja rast v preteklem letu prav v na azijskem področju, procentualno pa seveda je bil največja rast na ameriškem. Zdaj se to vse prepleta, nekako analize delamo, leta je konec, še vedno pa je v sami sumi prodaje, še vedno prednjači Evropa. Mogoče za na konec vse bolj samostojno vstopate na trge, kljub vsemu imate še nekaj opore v državnih institucijah. Kako ste kaj zadovoljni s to podporo in kaj mogoče pogrešate na tem področju? Ja, zdaj prav s tem s tem potovanjem, ko smo bili v Aziji, smo zamudili nekak dneve slovenske diplomacije, neki informacij, ki smo jih želeli pač diplomaciji predati, smo sporočili predstavnikom Gazel, tako da upam, da so tudi kaj na to temo rekli. Nas predvsem zanima, kar se tiče diplomacije, dvoje. Eno je, da si želimo odpirati nove podružnice po celem svetu, ker z vsako novo državo povečamo svoj tržni potencial in tako se tudi potem poveča na drugi strani proizvodnja v Sloveniji, s tem tudi več zaposlenih, večje dajatve, vsi zadovoljni. Drugo, kar je, pa je vsekakor situacija na ruskim tržišču. Rusijo smo po dveh letih pripeljali do tom, da smo v St. Petersburgu ustanovili lastno podjetje, potem pa so prišle sankcije. Tako da zdaj pričakujemo res od slovenske diplomacije, da bi v projektih, ki imamo že naročene, pač nam pomagali preveriti stranko, mi bomo dobili certifikate ali pa izjave, ki jih potrebujemo, ampak potem bo pa tudi na strani naše države, ali nam bo odobrila, glede na ta dokumente, ki jih bomo dali izvoz ali ne. Tukaj ne pričakujemo neko pomoč pod mizo, ampak pač, če se ne ustrašimo izvažati in če se prepričamo, da gre za stranko, ki ni pod embargom, kateri smemo izvoziti, je lahko potem velika dodana vrednost tudi za državo. Včasih sem rekel, da bi se mogla država obnašati bolj kot podjetje, tukaj enostavno lahko zaslužijo svoj denar, potencijali so veliki in opažamo, da se veliko firm enostavno ustraši, mi pa bi želeli imeti podporo države in hrabro nastopiti in nadaljevati naš posel v Rusiji. Stanje s podjetjem v Sankt Petersburgu pa je trenutno kakšno? Pridobivamo naročila, delamo na trženju, delamo na izobraževanju naših kupcev, delamo na vsem, kar pač embargo ne prepoveduje, kar se tiče pa prejetih naročil, pa zdaj ustrajno pišemo na Ministrstvo za gospodarstvo, se pravi izpolnimo vso potrebno dokumentacijo in poprosimo za dovoljenje za izvoz. V Valični vasi v občini Ivančna Gorica se bodo lahko v kratkem pohvalili z novim vodohranom. Pogodbo o izgradnji so med občino in izvajalcem del podjetjem Rekon d.o.o. podpisali v avgustu 2014, v jeseni pa so se začela dela. Vodohran bo imel kapaciteto 99 kubičnih metrov in napajalni cevovod v dolžini okoli 300 metrov. Z njim bodo zagotavljali enakomernejšo dobavo vode vsem, ki se oskrbujejo z njo z tega sistema. Gradnja je v zadnji fazi, zaključujejo še elektropriklope, sledil pa bo tudi uradni prevzem. Krajani so zadovoljni, saj so izvajalci del poleg omenjenega uredili tudi dostopno cesto. Kot smo poročali v prejšnji oddaji, so se v občini Trbovlje odločili, da praznično okrasitev mesta združijo z dobrodelnostjo in varstvom okolja.
Za okrasitev so uporabili 23 smrek, zasajenih v lonce, ki so okrašene z lučkami krasile ulice. Nad odzivom akcije, ki se je zaključila, je občina Trbovlje zelo presenečena, saj so donatorji posvojili kar 17 smrek. V akciji je sodelovalo 16 podjetij, med njimi Bonpet, Cic, Devesoft, Dino in S, AMD, Metalija, Mladinski center Trbovlje, Pronik, Rudis, Sop, Spekter, Spekter projekt, RRSD, Tim pohištvo in Zasavske lekarne Trbovlje. Z dobrodelno gesto je trbovski občini uspelo zbrati 2055 evrov, ki jih bodo v dogovoru s humanitarnimi društvi namenili najmlajšim. Posvojene smrečice z imenom posvojitelja oziroma donatorja bodo posadili na vidno mesto, tako da jih bodo občani še vedno lahko videvali. Ministrstvo za izobraževanje je pred kratkim sprejelo sklep, da bo učiteljem ukinilo financiranje dodatne strokovne učne pomoči ter odreklo nekatere brezplačne interesne dejavnosti. Ob tem je treba vedeti, da se vedno več učencem nudi dodatna strokovna pomoč, ki pa od zdaj naprej ne bo več plačana. Torej se tudi ne bo izvajala v tolikšni meri in na strokovni ravni kot doslej. Ob tem bodo prikrajšani otroci, ki so bodoči kreatorji družbe. Ali je prav, da hoče ministrstvo privarčevati nekaj milijonov na račun otrok? Ali se bodo potem takem dolgotrajno bolni učenci ali učenci s posebnimi potrebami imeli kdaj možnost vključiti v normalno osnovno šolo? To je le nekaj vprašanj, ki se ob tem zastavljajo. Navajamo še izjavo nekdanje učiteljice. Družba, starši, država nas je naredila patološke narcise, neustavljive potrošnike, ki vedno rabijo odobravanja drugih. In zdaj bomo kaznovali otroke, ki v šolskem sistemu velikokrat doživljajo stisko in neuspeh in bodo tako postali še manj samozavestni in s tem vodljive ovce naše slovenske družbe. Konec navedka. Spremljali ste tudi posnetke z prvega šolskega dne. Sledijo kratke oglasi. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju AHAC. Pokličite 03 56 30 295. Z zavarovalnico Triglav in Mercatorjem do najboljše izbire za vinjeto. Skleni avtomobilsko zavarovanje in prihrani pri nakupu vinjete v Mercatorju in takoj prejmi 110 pik. Ali kupi vinjeto v Mercatorju in prihrani ob sklenitvi zavarovanja pri zavarovalnici Triglav vse leto. Ob sklenitvi zavarovanja pridobi še 110 pik. Preveri ponudbo in izkoristi kar do 110 evrov ugodnosti. Več na triglav.si in mercator.si. Tudi v tem tednu vam ponujamo nekaj izdelkov po zelo ugodnih akcijskih cenah. Vabimo vas v EVE Center. To je mesto, kjer dobite vse. Kjer dobite vse. Kjer dobite vse. Kjer dobite vse. Včeraj smo bili povabljeni na televizijo Slovenija na ponovoletno čajanko, kjer so generalni direktor RTV-ja magister Marko Fili, nova direktorica televizije Slovenija doktorica Ljerka Bizil in tri odgovorni uredniki spregovorili o novostih, ki jih prinaša to leto. Andraž Pošelj je predstavil serije in filmski program. Mario Galunič nam je navedel, ob katerih oddajah razvedrilnega programa se bomo letos zabavali. Mile Jovanovič pa je naštel pomembnejše športne dogodke, ki jih bo pokrivala nacionalna televizija. O novostih razvedrilnega programa več v naši kulturni oddaji, v nadaljevanju pa nekaj več besed o željah in načrtih nove direktorice televizije Slovenija. Gospa direktorica, lahko rečemo, da vam je uspelo na noge postaviti parlamentarni program. Res je za čuda postal gledljiv. Tudi to pričakujemo od tega, kar zdaj delate. In kakšna so vaša upanja, pričakovanja? Ja, vsej prej sem trenirala na dobro jutro, že ne samo na parlamentarnem programu, pač tudi uvajali smo novo tehnologijo, edini in prvi, tako da jaz želim vse programe postaviti na sodobne temelje, tako žanrsko, po formatih, po zanimivosti, kredibilnosti, kot tudi po teh workflowih, tehnoloških in produkcijskih procesih. Jaz verjamem, da bomo
tako kot sem rekla, nažalost ne čez noč, čez dve pa zagotovo. Tudi program izboljšali, uredili sporede, profilirali programe, ampak za to potrebujemo tudi kakšen dan več, kajti to je javni servis, mi nismo odvisni, tako kot na komercialnih televizijah, ko kažeš in je. Ne, tukaj je treba prepričati, znati biti prepričljiv in tudi postopki so malce daljši, ampak nam bo uspelo. Bo kaj takih novosti, o katerih bi bilo vredno kaj povedati? Glede na to, da se televizija tehnološko neizmerno razvija in da je mobilna tehnologija vedno več, predvsem preproste, enostavne, ne, si želim in to nameravam tudi storiti, da bo več regionalnega, lokalnega programa v programih Televizije Slovenija, ker je to danes tako enostavno, da pravzaprav je skoraj nerazumljivo, da tega že nimamo več, razen v kakšni oddaji Dobro jutro, pa v neki regionalni kroniki. Naprimer, danes greš kamorkoli z nahrbtnikom in se že oglašaš v živo v program, tako da to je ena od stvari, ki se mi zdi zelo, zelo pomembna in jo bomo poskušali čim prej in čim bolj hitro uresničiti. Z ekipo ste se že veliko pogovarjali, je na vaši strani, čutite podporo? Ja, jaz mislim, da ni nobenih problemov tovrstnih. Ne, je pa res, da nekatere ustaljene navade je potrebno premagati, ne, to ni enostavno, to je velika hiša, tudi organizacijsko ponekod zelo zgrešeno organizirana, veliko krat kadri niso na pravem mestu. Vsak sodelavec, vsak človek ima v sebi neko moč, neke zmore, ne? Samo treba je najti kaj, ne? Da bo tam dober, vsak je lahko dober, ne? In to je kar precej dela. Znanja, tehnike pa v tej hiši res ogromno. Res je, naši sodelavci v produkciji so vrhunski, to priznavajo kolegi tudi zunaj hiše in ko grejo na mednarodno prizorišče, so primerljivi z vsemi. Tako da si želim, da bo to čim bolj opaženo tudi v programih Televizije Slovenije. Na prva približevanja v letu 2015 je kulturni center Litija prišel dr. Miha Macini. Je avtor 12 knjig v 8 jezikih in računalniški strokovnjak ter avtor 8 priročnikov. Režiser kratkih filmov, scenarist, publicist, ki ne pozna dlake na jeziku, je obiskovalce zabaval s preprostimi življenjskimi resnicami. Najbolj je zadela njegova interpretacija slovenskega fanta, ki je pasivni junak. Za primer je navedel zgodbo Petra Klepca in dodal, da večina fantov in moških reševanje težav prelaga na mamo. Slovence je označil za agresivne, narcisoidne in velike individualiste. Smo podobni Američanom, za razliko, ki jo je spoznal, ko je obiskal nekaj sestankov v Združenih državah Amerike. Američani se sestanejo, da bi problem rešili, Slovenci pa zato, da bi se dogovorili, kako ga ne rešiti. Predstavil je interpretacijo genija v politiki. Primer je našel spopado ZDA in Kube. Neuspeh so analizirali s poslušanjem posnetkov sestankov predsednika svetovalci. Vsi svetovalci so predsedniku dejali, da je genij, torej so tudi svetovalci geniji, ki so predsednika spoznali za genija. V naši družbi imamo preveč takšnih genijev. Ob aktualnih dogodkih v Franciji, protestih v Nemčiji, pa je dejal, da je globalni problem, ki najbolj skrbi, brezposelnost mladih. Vsak mora čutiti pripadnost, če ne čuti, se vključi marginalne skupine, ki so nevarne. Iskriv in inteligenten sogovornik, ki gre vsak dan v redno službo, piše pa v prostem času, je za našo televizijo povedal. Jaz sem dejansko mislil, da bom šel študirati literaturo, komparativistiko ali kakorkoli. Potem je pa na stopnicah prešinilo, da ne, da mogoče pa bolj, če kaj drugega grejo študirati in dejansko nisem vedel, kaj ne. Tako da sem šel dol po ulici in najdel pač takrat to računalništvo in se vpisal. Izkazal sem za zelo dobro odločitev, no, kar me dela za zdaj neodvisenega od te slovenske kulturniške scene in lahko pač povem, kar si mislim. Prebrala sem vašo kolumno, recimo Prekleta država, pa še kakšno drugo. Se k vam potem vračajo odzivi ljudi? Imate kakšno pošto ali blog, kjer lahko razpredajo o teh vaših kolumnah? Zdaj tako, mislim, to so lih za to kolumne, ker načeloma jaz po kolumni ne debatiram lih s komentatorji. Ne. Komentarje je ponovat, ker precej brano je super in zelo. Zmeraj mi nekaj ljudi piše in za zdaj imam še toliko časa, no, da vsakmu odgovorim. No. Sicer bolj na kratko, ampak ja, odgovorim.
Napisali ste veliko knjig, leposlovja, pa računalniških in tako naprej, pa se vrniva k leposlovju. Dejali ste, da so naši avtori zbirajo neke take skupine, da so neka srečna družina. Berete slovenske avtorje? Mislim, nimam izjemno dobrega pregleda, to moram reči. Pač, načeloma na let preberem, kaj pa ves, ne 4-5 slovenskih romanov, pa nekaj kratkih, knjig kratkih zgodb. No. Tako da imam tak zelo bežen v pogledu to, kaj se dogaja. No. A veste kaj, v principu pri mojih letih ne, hočem brati ljudi, od katerih se učim. No. In kar pomeni, da iščem res mojstre. Ne. Slovenija je pa čist tako, mehna država, ne, mojstrov ni lih velik in to je to. Doktor Macini, kaj ste pisali danes oziroma kaj boste pisali jutri? Zdaj lih sem končal nek roman, zdaj ga popravljam. No. Tako da... Nič nam pojel. Hvala za tale pogovor in še naprej veliko uspeha. Hvala vam. V prvih letošnjih oddajah se spominjamo tudi, o čem vse smo poročali v preteklem letu. Leto 2014 je bilo v znamenju volitev. Maja so bile najprej volitve v Evropski parlament. Zmagovalka volitev je bila SDS, ki je zmagala v 7 od 8 volilnih enotah. SDS so volivci namenili 3 poslance. Skupni listi NSI in SLS 2 in po enega listi Igorja Šoltesa, Desus in SD. Slednjo lahko štejemo med poražence teh volitev, kakor tudi Virantovo državljansko listo in stranko Zares. Na naši televiziji so možnost predstavitve izkoristili 3 kandidati za evropskega poslanca, Lojze Peterle, Franc Bogovič in Romana Tomc, ki so bili tudi izvoljeni za evropske poslance. Glede na to, da so omenjeni v Zasavju in tudi drugje prijeli lepo število preferenčnih glasov, se mi je vložek v promocijo na naši televiziji povrnil. Že v poletnem juliju pa smo šli ponovno na volitve. Takrat na predčasne volitve v državni zbor. Večina volivcev se je odločila za nove obraze, torej stranko Mira Cerarja, ki je dobila 36 poslanskih mest. SDS je dobila 21, Desus 10, Koalicija Združena levica 6, Socialni demokrati 6, Nova Slovenija 5 in Zavezništvo Alenke Bratušek 4 poslanska mesta. Le nekaj 100 glasov podpore volivcev pa je zmanjkalo Slovenski ljudski stranki, ki je tako ostala pred pragom za vstop v državni zbor. Spet se lahko pohvalimo, da so bili izvoljeni tudi nekateri, ki so izkoristili promocijo na naši televiziji. To so bili Marjan Dolinšek, Vojka Šergan in Irena Grošelj-Košnik iz SMC in Ivan Hršak iz Desusa. Državnozborske volitve so bile zanimive tudi zato, ker je bil v času volitev prvak SDS Janez Janša v zaporu. Kljub temu je bil izvoljen za poslanca in med vsemi izvoljenimi prejel daleč največ glasov. Mandat so mu poslanci najprej potrdili, potem odzeli, tako da je moralo vmes poseči celo ustavno sodišče, ki mu je mandat začasno vrnilo in za nameček do končne odločitve prekinilo njegovo prestajanje zaporne kazni. Soglasno. Ves čas pa so vsi tisti, ki so menili, da je Janša politični zapornik, vsakodnevno protestirali pred Vrhovnim sodiščem. Zborovanja potekajo še vedno, enkrat tedensko, saj v odboru 2014, ki proteste organizira, menijo, da slovenska sodišča prevečkrat in prepogosto kršijo človekove pravice. Zato med drugim zahtevajo prenovo in lustracijo. Tako je bilo tudi v sredo, od takrat so tudi posnetki. Naša televizija pa je bila ena redkih, če ne celo edina, ki je v času prestajanja zaporne kazni z Janezom Janšo posnela intervju, ki so ga povzeli mnogi domači in tudi tuji mediji. Sredi septembra nam je Janez Janša med drugim predstavil svoj pogled na volitve in nekaj besed namenil tudi novim političnim obrazom. Ja, vplivalo je krepko, saj to je tisto, kar meče sum legitimnosti na te volitve. Predvsem je to vplivalo na to, da je veliko naših volivcev iz prejšnjih volitev, zdaj že pred prejšnjih volitev, ostalo doma, ne, ker se je pojavila situacija, da nekdo, ki, za kjer ga so že volili in ki imel njihovo zaupanje, enostavno ni več na političnem prizorišču. Ne. Mene so poslali v zapor 2 dni po tistem, ko je bil zadnji rok za vložitev kandidatnih list in ko je še Vesoljna Slovenija verjela, da do zapora ne bo prišlo. In na začetku volilne kampanje. Tako da je volilna kampanja
Ne. Stranke, ki je imela najresnejši program, potekala brez ključnega nosilca programa in v teh okoliščinah je rezultat za Slovensko demokratsko stranko še zelo dober. Kot že... Recimo, če bi bila situacija obratna, ne, in bi na začetku volilne kampanje zaprli Mira Cerarja, dvomim, da bi ta stranka dobila 20 poslancev ali pa da bi sploh prišla v parlament. Kot je že toliko doslej, se je pokazalo vsaj na teh zadnjih volitvah, da na volitvah ne zmagujejo programi strank, praktično zmagovalka volitev je šla na volitve brez programa, ampak da zmagujejo tako imenovani novi obrazi. Pa če pogledamo malce nazaj, vemo, kaj se potem s temi novimi obrazi zgodilo, pa tudi če pogledamo zdaj, kako se vlada sestavlja, vidimo že zdaj na samem začetku, koliko težav imajo novi obrazi. Zdaj, to, kar ste dejali, je en tak nazoren primer izkrivljenosti, nenormalnosti slovenskega političnega prostora. Če se takšnega ne boste našli v nobeni drugi državi. To je možno samo pri nas, ker je praktično 90-odstoten medijski monopol na nacionalnem nivoju in kjer se napram nekim resnim programom vedno postavi iluzija, oziroma zdaj že tretjič postavi neka iluzija, se pravi nekaj neoprejemljivega, nekaj, kar se še ni preizkusilo v praksi, nekaj, kar naj bi bilo vsem všeč. In poleg tega, da je pogoj za takšno manipulacijo medijski monopol, je drug pogoj za to, da se takšna navidezna alternativa oziroma iluzija vzpostavi čim bliže volitvam. Ne, tako da ljudje sploh ne morejo spoznati dosto iz volitvam in za tako listo in je zelo značilno, no, za ta zadnji prijem manipulacije na volitvah 13. julija bil v tem, da volivci sploh niso poznali kandidatov stranke Mira Cerarja. Bilo je zelo malo volilnih okrajev, ker so ljudje vedeli, kdo kandidira v tistem okraju in koga morajo konkretno obkrožiti. Ne. Vsi so videli samo eno figuro, ki so jo mediji predstavljali kot rešitelja. Ni bilo prvič, ne, da se je to zgodilo. Leta 2011 so takšno figuro naredili iz gospoda Zorana Jankovića. Njegova stranka se na teh volitvah čez 3 leta pa skoraj sploh ni več uvrstila v parlament. Ena frakcija, ki je morala za to celo spremeniti ime, je prišla v parlament 4 poslanci. In seveda zelo podobno usoda čaka tudi to instant stranko gospoda Mira Cerarja. Vendar pa, če v tem času ne bomo uspeli razgraditi teh monopolov, ki omogočajo takšno manipulacijo, bo na naslednjih volitvah neka druga fantomska stranka ali pa iluzija, ki bodo ustvarili nekaj tednov pred volitvami in veliko ljudi bo spet nasedalo, ker bo to pač zapakirano v embalažo, ki praktično ti ne more biti všeč. Ne? Tako da ni ključni problem zdaj v tej stranki, niti ni ključni problem v samičnih osebah. Ljudi, kot je Miro Cerar, bodo vedno lahko najdli ali pa medijsko naredili. Problem v teh monopolih, ki onemogočajo pravo konkurenco, pravo politično tekmovanje, problem je v nedokončani in na mnogih področjih zgrešeni tranziciji, v nedokončanih procesih, v vladovanju finančnega kapitala, v neprivatiziranih monopolnih podjetjih, preko katerih se potem kreira tudi medijski prostor, monopolih na univerzi, če hočete. Ne. Tem je problem. Upali smo, da bo Evropska unija hitreje razgrajevala te monopole, ne. Žal se to ne dogaja, ali pa se dogaja zelo počasi. Slovenci bomo morali spoznati, da nihče drug tega ne bo storil namesto nas, ampak da bomo morali to storiti sami. Oktobra smo šli še tretjič na volitve, tokrat na lokalne. V Zagorju je vnovič že v prvem krogu županskih volitev z veliko prednostjo zmagal Matjaž Švagan. V Hrastniku, kjer je šlo bolj na tesno, Miran Jerič, medtem ko sta se morala v Trbovljah v drugem krogu pomeriti Borut Dolanc in Jasna Gabrič. Zmagala je Jasna Gabrič. S tem smo v Zasavju dobili prvo županjo. Poglejmo še, kako so sestavljeni zasavski občinski sveti.
Nad vse uspešna je bila Švaganova lista Zagorje gre naprej s 15 svetniškimi mesti. Tudi lista Mirjana Jeriča, ki je dobila 8 svetniških mest, in lista Jasne Gabrič s 6. V Trbovljah sta največ mest v občinskem svetu tako dobila lista Za naše Trbovlje in Slovenska demokratska stranka. Vsaka po 6. Sledijo Socialni demokrati s 5 sedeži in stranka Mira Cerarja s 4. Po 2 predstavnika v občinskem svetu imajo še Desus, Združena levica in Slovenska ljudska stranka. Sestava Hrastniškega občinskega sveta je naslednja. Lista Mirjana Jeriča ima 8 sedežev, stranka Mira Cerarja 3, Naš Hrastnik 2, Socialni demokrati 3, Desus 2, SDS in lista Gregorja Pajiča pa po 1 mesto. V Zagorju ima, kot rečeno, stranka Zagorje gre naprej 15 svetnikov, SLS 3, SMC in SDS po 2, po 1 pa SD, Desus in Nova Slovenija. V sredo, po protestu pred Vrhovnim sodiščem, je v prostorih Slovenske matice potekala predstavitev zbornika Upanje, pravica, svoboda, ki ga je izdala založba Nova obzorja. V zborniku so zbrani govori in fotografije protestov odbora 2014 od 20. junija do 15. oktobra 2014, torej od dneva, ko je moral Janez Janša, nekdanji premier in prvak opozicije, na prestajanje krivične sodbe, do dne, ko mu je večina v državnem zboru protiustavno odzela poslanski mandat, ki so mu ga podelili volivci. Ob tem je vzklilo seme najširšega civilno-družbenega gibanja, odkar smo Slovenci dobili svojo državo. Na predstavitvi so sodelovali urednik zbornika Metod Brlec, dr. Damir Črnčec, Aleš Primc in nekdani politični zapornik David Tasič, ki je ob tem povedal. Ljudje so začeli razmišljati, ne? In to je izjemno pozitivno. Začeli so razmišljati, zakaj smo tukaj, kjer smo. Zakaj je naša situacija tako tragična in tako črna. In mislim, da je v tej knjigi vredno prebrati marsikaj, kar pravzaprav govori tudi o bodočnosti, o tem, kako je treba v bistvu našo družbo postaviti. In mislim, da so ti, ki so pripeljali do te situacije, ne, skratka do tega, da smo se tako množično uprli tem nesmislem, pravzaprav, da se jim je to vrnilo kot bumerang. In da bo ta proces v bistvu, da se bo ta proces nadaljeval in da bo pravzaprav pripeljal do neke končne osvoboditve. Predsednik odbora 2014 Damir Črnčec je zbranim, ki so do zadnjega kotička napolnili dvorano, pojasnil tudi težave pri najemu dvorane za predstavitev. To število današnje tukaj kaže vaše število, naše skupno število, da smo imeli prav, ko smo se trudili pridobiti v centru Ljubljane na današnji dan ob tej uri večjo dvorano. Kot veste, so dvorane bile zasedene iz različnih razlogov, smo pa dobili eno dvorano. Dvorano na Pravni fakulteti v Ljubljani. Torej, sama dvorana je bila potrjena načeloma prejšnji petek in potem čez vikend se je zgodil čudež. Ugotovili so, da, če poenostavim, zaradi moralno-politične neprimernosti nas, vas, ne moremo imeti dogodka na inštituciji, ki je financirana se strani vseh vas, nas. Torej, ta mali simbolni dogodek, ki je star torej en dan, dva dni, kaže dejansko na to, kje smo v letu 2015 še vedno, torej ne samo v letu 2014. Uradniki, državni uradniki, ki to so namreč zaposleni na pravni fakulteti, so si drznili civilno-družbeni organizaciji reči ne, na način, da so oni ocenili, da smo mi neka politična združba, ki bi motila njihov, ne vem kakšen proces na tej fakulteti. Hkrati je pa to ista inštitucija, kjer so zaposleni, aktualni, bivši in bodoči politiki. Ali pa imajo tam zamrznjeno delovno razmerje. Zimsko spanje. Torej, zelo žalostna epizoda, ki pa zelo jasno kaže na to, kje v Sloveniji smo in zakaj seveda smo morali sploh nastati lanskega leta,
20. junija 2014 odbor, ki se je ukvarjal za človekovimi pravicami in temeljnimi svoboščanjima, za nečem, za kar smo vsi skupaj mislili, da seveda se ne bo več potrebno ukvarjati po decembru 1991, ko je bila sprejeta nova slovenska ustava. V zborniku so objavljeni govori tistih, ki so spregovorili z branjem pred Vrhovnim sodiščem. Med njimi najdemo Toneta Kuntnerja, Miho Baloha, doktorja Braneta Senegačnika, doktorja Kajetana Gantarja, doktorja Davida Tasiča, Alenko Puhar, doktorja Igorja Grdino, doktorico Andrejo Valič-Zver, Marijo Štremfel, Jožico Svete, sina Jožeta Pučnika Gorazda Pučnika, Jožeta Možino, doktorja Janeza Juhanta in tudi nekaj zasavcev. Med njimi magistra Antona Orankarja, Slavka Kmetiča in našega odgovornega urednika Igorja Gošteta. V knjigi so objavljeni tudi seznami sodnikov, ki so kršili človekove pravice v obdobju 2004 do 2013. Sodnikov, ki so dokazano kršili človekove pravice, je bilo v tem času 1200, med njimi tudi predsednik Vrhovnega sodišča Branko Masleša. To pa je tudi vse, kar smo nocoj pripravili za vas. Želimo vam lep večer ob ogledu oddaje Gost tedna. Nasvidenje.